Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabim v cvet plesne slovenske umetnosti. Z vami bodo balerina Lara Flegar, plesavka Kristina Aleksova Zavašnik in pa plesavca urbane scene Teja Modrijan in Gašper Kunšek. Seveda je obvezno vprašanje na začetku naše oddaje. Zakaj plesati? Ples je zame način življenja. Je način razmišljanja in način, kako sem pozorna na stvari okoli sebe. Ples razumem kot način komunikacije, da lahko o navadnih stvarih govorimo na nenavaden način in da kakšne nenavadnosti postanejo malo bolj navadne. Ples je za mene izražanje čustev. Je neko vodilo, ko torej plešemo skozi življenje, skozi različne ritme in iščemo svoje bistvo. In izražamo takrat, ko nam besede zmanjka. Plesati predvsem zato, da se počutimo dober. Kot orodje vzamemo ples, da lahko izrazimo to, kar hočemo. Predvsem pa mora vsak vedeti, zakaj pleše. Sam zase. Ples je del človeške narave. Ples je izbruh življenjske energije. In zato tudi jaz plešem, ker sem živa. Pozdravljam Laro Flegar in Kristino Aleksova Zavašnik na paradinem stolu. Živjo Lara in živjo Kristina. Živjo. Obe nekako izhajate iz baletnih voda. Lara, ti si zdaj globoko na baletnih špičkah. Ne? Kristina, pri tebi je pa bilo obdobje, ko si pa rekla, da pa te špičke pa že orang tiščijo. Kaj ne da? Kako klasična balerina postane nekako ustvarjalka na sodobni plesni sceni? Pravzaprav zelo spontano, zelo organsko. Tudi tako je, da sem pravzaprav zdaj nekako iz druge strani pristopam k baletni umetnosti. Zelo me zanima ta tradicija v nekih novih okvirih, tako da se mi zdi, da sem zdaj še malo bolj zapisana baletu kot prej, ko sem to pač počela skozi telo. Zdaj mogoče bolj razmišljam o tem, bolj razmišljam pač kot avtorica. Ko sem zaključila v naši hiši, sem sicer želela imeti malo dopusta. Malo zraka. Malo zraka, ampak sem potem v bistvu začela z delavnicami v Via Negativi, kjer sem takoj začela sodelovati z režiserjem Bojanom Jablanovcem. Moja prvinska želja, tako kot punčka recimo, ni nikoli bil tako balet. Potem pa se je nekako zgodila srednja šola in dnevni treningi, vsakodnevni treningi. In še takrat sem nekako videla, da v bistvu, da me to ful zanima, da mi je bilo prej, nekaj mi je manjkalo. In da je v bistvu ta vsakodnevno treniranje in tako, da lahko tudi malo sebe izražaš, iščeš različne gibe, da je to nekaj, kar mi pač enostavno paše in gibanje na splošno, ker sem ful tak živec od otroka bila. Za sebe bi rekla, ja, telo, duša, klasika, klasična glasba mi naredi nekaj. Vsako leto mi prinese nekaj novega, neke nove izkušnje, v bistvu spoznavam sebe. Jaz sem kar dolg časa bila že v operi. Ne? 15 let, ne? Ja, nekako. Ne? In sem čutila, da lahko seveda ostanem in ustrajam do penzije, ne? Ampak da bo pač neka ta moja ustvarjalnost počasi zvodenela. To, da sem se zavedala, da je tukaj moram sprejeti odločitev, ali bom tudi ustvarjalka, ali bom pa pač pridna balerina do konca in poslušna. Tako da tle se mi zdi, da se te dve stvari malo izključujeta. Sam za to je šlo. Mogoče, Lara, ta odločitev tebe še čaka, ne? Ja, mogoče, čeprav imam že kake, ne bi rekla, mislim, plane. Tako imam tudi druge stvari. To recimo vaju pa zdaj le druži, da ste se upisali na Akademijo za ples, da ste obe v tretjem letniku, že to je nekaj drugačega. Kakšni so bili vzgibi, Lara? Zakaj si se upisala na Akademijo za ples? Evo, v bistvu... Na baletni oddelek, ne? Ja. Na katedro, ja. Pač baleta, ne, to je v bistvu res specifičen poklic. Srečujemo se z različnimi stvarmi. Med njimi so žal tudi poškodbe, ki so neizogibne. In življenje se te lahko spremeni iz danes na jutri in nekako moraš, mislim, moraš.
Lepo je imeti tako malo v mislih, kaj bi te lahko še drugega veselilo. In evo, jaz sem pač tako, ko sem razmišljala, sem pač nekako dojela, da tudi rada predajam svoje, predajam znanje na nek način oziroma pomagam ljudem. In evo, to je mogoče tudi en način, recimo predajanje znanja, učenje baleta. Zato v bistvu sem se tudi odločila, da malo pokukam še v te akademske vode, tako. Kristina, zakaj si se ti upisala, boš kandidirala za novo umetniško vodjo baleta, ker rabiš papir, haha. Joj, ne. Ja, nikoli ne reci nikoli, ne? Absolutno ne. Moram reči, da sem ful rajši ustvarjalka kot funkcionarka in ful uživam v tem ustvarjalnem procesu, tudi kadar ga moram voditi, tako da nimam težav s tem. Ampak zaenkrat imam pa preveliko radovednost, tako. Jaz sem se pa tudi odločila, zato ker mi je postalo jasno, da to ni pač neskončna karijera, da se nekaj konča in da je smiselno imeti plan, tako kot je pač že Lara omenila, lahko se zgodi karkoli. Ja, imela sem kar dost več časa, ne, ob tej spremembi, za katero sem se odločila. In potem se mi je zdelo, da je pa fino, da usmerim svojo energijo in čas v neko tako naložbo. Plesalci ravno nimate časa, ne? Ko končate svojo srednjo šolo, ste nekako srečni, zadovoljni, da ste lahko na odru in v študiju se več ne razmišlja. Ja, je pa tudi res, da se mi zdi, da sploh za ta študij, no, da zahteva eno mero zrelosti. Ja. Ne samo zato, ker je zahteven študij, gre za slikanico različnih znanj, ampak je tudi pač res neka predanost. Tako kot pri baletu je tudi študij baleta v pedagoškem smislu. Si ali nisi, ne? Ja, si ali nisi, no. Tako da, kaj bi svetovala recimo nekomu, ki se odloča ali iti študirati, še nadaljevati svoj študij oziroma nadgraditi svojo kariero z akademskim študijem ali ne? Kdaj je tisti pravi čas? Jaz mislim, da je to odvisno od vsakega posameznika pa od situacije, v kateri je. Absolutno je to super študij tako za plesalce kot za tiste plesalce, ki so bolj v pedagoško smer usmerjeni ali pa ustvarjalce. V vsakem primeru pa je to zelo dobro za vse plesne ustvarjalce, ne glede na to, kje se trenutno nahajajo, no, če je le to možno, zato ker se mi zdi, da s tem pač ta plesna umetnost in tudi plesna znanost, pravzaprav, ki je zelo mlada veda, dobiva neko kredibilnost. Ne. Kristina, se dan današnji misliš, plesalci oziroma bodoči plesalci še vedno odločajo iti študirati balet zaradi baletnega krilca, ali so vzgibi kakšni drugačni, ali je še vedno ta... Jaz mislim, da je ta... Tu prisoten. Ta ideal še vedno postal arhetipski, ne, da, in to ne bo šlo v stran. Tudi, če bodo še za 5 let zaprli gledališča, bo ta ti še vedno zapisan v... Pač ja. V DNK baš. V DNK. Lara, si ti začela, ne, zaradi baletnega krilca skoraj, v bistvu, da. Ne. Ne, ne? Ful zanimivo, ne. Sploh ne, v bistvu, nekaj mi je očitno dalo, Lara, probaj, mislim, da je to za tebe. Nam boš razkrila, kaj imaš v tejle vrečki, oziroma, kaj v tej vrečki? Nisi želela pred snemanjem dati predmete? Ne. Je nekaj, kar te določa. Ja, nekaj, kar me določa. Aha, je povezano z baletom. Je povezano z baletom tudi. Okay. Tako, no, imam ene take 3 stvari, ki me v bistvu nekako sem jih nabirala čez leta. Ampak to je malo baletno, priznaj, ja, ne, nekaj malega, tako nekaj v vrečki. Ja. Nekaj v vrečki, a ne? V bistvu bi morali biti baletni copati, a ne? Ja. V vseh regalcih. Ja. Ja. V bistvu so 3 stvari, no, tako, ki me v bistvu tako malo spremljajo. In sicer, to je kamenček, ki sem ga našla, tako, oziroma on me je našel, bom rekla. Potem tale metulček, ki nekako v bistvu simbolizira svobodo, neko svobodno izražanje. In tale 2 labodka, v bistvu, to pa je moj spomin, ko je v bistvu ena taka, bi lahko rekla, prelomnica v mojem življenju, kar se tiče plesanja. Moram reči, da takrat si me nekaj odprl. Takrat sem se res začutila na odru in zlila z odrom, lahko rečem. In evo, to sem dobila tako od moje asistentke v
v smislu kot nek toj toček. Kristina, ti si pa bolj analogna, vidimo, ne? Jaz sem pa absolutno analogna in sicer zdaj, da ne bom delala reklame, ne, bom tako obrnila. Ja, kaj pa imaš na drugi blok strani? A iz gledališča gledaj. Ja, gledaj, sem, delam lahko tudi reklamo. Tudi jaz sem ljubiteljica beležnica, ali ja, ja, tu lepa Triglav, ne? Ampak, ni problema, Triglav je sponsor naše oddaje, ja, no, tako popa, da je dobrodošlo. Popa, bom te... Cenijo plesno umetnost. Kaj noter? Ja, noter je pa pravzaprav vse, o čemer razmišljam, vse, aha, kar bom, sem skreirala, ali pa ne bom. V bistvu je en tak kontejner idej, seveda novcev, da kaj ne pozabim. V bistvu je to nekaj, kar je ves čas z mano, poleg še puščice, kjer so razne barvice. In tako kot si rekla, pač ja, zelo analogno delujem, kar se teh stvari tiče, moram napisati, drugače se ni zgodil. In doma imam že kar lep pok teh blokcev. No. Kako bo nastala knjiga spominov? Ja, ne vem, če bom memoare pisala, ampak absolutno se bom pa šla nek arhiv. Uh-huh. Ker mi je v bistvu to zanimivo, tako metodologija, pa neki procesi. Tako, ko se enkrat ne bo mogla več to premikati. Tako je, ker vedno manjka, ne, teh pišočih, ja, knjig, ne. Ravno prej sem šla en krok čez tole, ja, knjižnico, pa sem rekla, no, svetlo lepa je nekaj. Drnače bo nebrala skozi, ja, leta. Ni pa vsega prebrala, priznam. No, vse ni vse za prebrati. Hvala vama, dragi dami, da ste bili gostje Parada plesa. Želim vama uspešen zaključek sezone, da čim prej diplomirata in poneseta znanje ostalim. Hvala. Hvala. To sta bili Lara in Kristina, zdaj le priplešejo naši oglaševalci, potem pa priplešeta Teja in Gašper. Oglaševalci so odplesali, zdaj pa vabljeni v urbano sceno Gašperju Kunšku in Teji Modrijan. Živjo, pozdravljena. Zdravo. Lep pozdrav. Ko sem gruntala, sem pogruntala, da že dolgo ni bilo na mojem paradinem stolu para, ki bi plesal tudi v privatnem življenju. Rekel, uh-huh, Gašper, kako to, uh-huh, funkcionira? Privatnem življenju? Ja, v redu funkcionira. V redu? Vada, seveda. Ali bi morala Tejo vprašati? Mogoče raj Tejo to vprašati. Kako funkcionira ljubezensko, poslovna, plesna zveza? Super. Meni se zdi, da je vsak let boljš. No? Uh-huh. Lepo je, da si z nekom lahko deliš tudi v privatnem življenju to, kar te najbolj veseli. Sicer težko rečem, da je to tudi poslovna, ker je to v bistvu najeno življenjsko poslanstvo in sva tudi drug drugemu življenjska partnerja. Uh-huh. Tako da bi jaz rekla, da je to sam nekaj, kar naj jo še bolj povezuje. Uh-huh. Poslovno, tukaj v narekovaju damo urbano sceno, ne? Ampak, Gašper, ko si bil nazadnje tukaj na paradi, so bili začetki urbane scene. Mnogo se je verjetno od takrat spremenili. Ne bomo o tem, da ste 12-krat lokacijo spremenjala, ne? To je bila recimo taka neka pogostost, ne? Ampak kaj, v čem je recimo tisto največ, kar si spremenil? Kar se največ spremenil, mogoče, da smo res videli, kam ta vizija pele oziroma kaj je nek cilj te vizije, da smo videli, kaj je bistvo tega, kar delamo. Sem pa zdaj itak v tem času, in koliko se to traja, dober let že, se je vse tako pikco ustavili, pa smo mogoče imeli vsak malo zase več časa, da pogleda vase, pa da vidi tudi neke individualne cilje, želje, vizije, pa kako se te povezujejo s to neko skupnost, s to skupnostjo, ki jo gradimo. Združujete koga in kaj želite pravzaprav? Združujemo eno manjšino slovenskih plesalcev, ki se ukvarja v bistvu s tem s hip-hopom, freestyle hip-hopom. To je ena redkost že v svetu, kaj šele v Sloveniji. Mi želimo ustvariti platformo in neko podporo za te plesalce, da se lahko izobražujejo, da se lahko ustvarjajo nek krog družbe, v kateri se lahko razvijajo na svet, prijateljstvo in to je v bistvu nekak bistvo. Tudi to, da imajo neko vodjo, nekega mentorja, ki jih lahko spremlja na dogodkih in jih pelje v svet, predstavi preko svoje izkušnje, ker zaenkrat nimamo neke
akademske izobrazbe v tej smeri. In jaz mislim, da smo mi pravi naslov za vse te, ki to zanima. Kdo prihaja k vam, Kašper? Odkot vse? Od vse sem se, če bi rekel, od majhnih otrok do starejših ljudi, ki si želi recimo v 40. letu spoznati čele s temu, ki je bil prej mogoče samo opazovalc tega, pa so prišli na nek zdaj obdobje v svojem življenju, ker bi probali nekaj novega. To nasploh različni umetniki, tudi igralci, recimo, ki jih zanima mogoče malo bolj pristop k gibu. Je pa bi pa še to dodal pri tem cilju, da tako kot že od začetka probamo združevati vse te neke žanre, kot so urbani plesi in pa tudi sodoben ples. Nabor pedagogov pa je tudi zelo različen, ne? Ja, zelo različen. Z vami sodelujejo ne glede na to, kdo, kam spada, ja. Ampak imate ja. Odprta vrata za vse. Ja. Tako je. Uh-huh. Predvsem pa zelo odvisno tudi, če delamo kakšen dogodek, za kakšno ciljno publiko je smerjen ta dogodek, ali je to nek izobraževalen dogodek, ali je to neka produkcija. Tako da probamo biti čim bolj širši, pa zajeti oziroma predstavljati to, kar delamo čim širši publiki. Zakaj si se pa ti odločila plesati? Jaz plešem že odkar pomnim. No? Nikoli nisem smatrala to kot karierno pot. Nisem nikoli videla tega primera oziroma v družbi, da bi nekdo to delal kot profesionalno, razen pač baletnikov in teh koreografov. In v bistvu šele, ko sem Gašperja spoznala, sem videla, ja, pač, če te nekaj tako veseli, pa da so poti, no, da uh-huh. tudi kot samouk, ne samo kot da greš na neko akademijo, ne. Tako da jaz sem začela v plesni šoli Urška pod hip-hopom, ki v bistvu sploh ni hip-hop, ne, koreografije, ampak jaz že takrat sem vse po svoje delala, vedno sem hotela freestylat. Se spomnim, da je ta prvi trener moj, ko je prvič dal neko glasbo. Ja, ko je dal nalogo, da moramo improvizirati, ne. Takrat sem bila tako, okej, okay, to pa je nekaj, kar mene zanima. In potem, ko sem šla v srednjo šolo, ko sem začela hoditi v Ljubljano, ker sem drugače iz Logatca, mi je v bistvu Matej Ferlič povedal za Urban Roof, ker je on tudi tja začel hoditi. Uh-huh. Ferliča pa poznamo kot talentov. Seveda. Gašper mu je bil velika inspiracija in ker se bila mi da povezana, sva bila v isti plesni šoli, smo se srečevali na tekmah in tako. On mi je takrat povedal potem za Urban Roof in da je to v bistvu edina ustanova oziroma kolektiv, kjer poučujejo improvizacijo hip-hopa. Iz te improvizacije pa potem nekako so tudi šle vaše celovečerne avtorske predstave, a ne? Tako. Kašper, ja, zdaj pa že kar jih je kar nekaj, a ne, na ja, zaloge. Ja, čeprav je imel pauze, mislim, jaz sem se tudi, moja osebna odločitev je bila, da bom delal v svoje projekte, uh-huh. da pač čisto osebno odločitev, me ne zanima toliko biti zraven nekih stvari, ampak imam že veliko cajta, že od majhnega sem v tem svetu in imam tudi zelo veliko svojih vizij, svojih ciljev, svojih želj in sem se pa na tej poti, ko sem tudi probal druge stvari, sem se odločil, aha, to je zame. Jaz raj naredim v 10 letih 3 projekte, pa so res te to, ne pa da padem v to neko rutino vsako leto. Tako, vsakoletno uh-huh. rutino, da pol v bistvu delam to kot zato, kar moram delati. Uh-huh, uh-huh. In nekako črpam na silo to kreativo. Ampak imam rad ta proces, zato tudi, ko solo delam že veliko časa. Ja, da imam neke omejitve časovne, ampak po drugi strani pa ne. Če bo to ratalo čez 3 leta, čez 2, čez 1, bo kakor bo. Teja, ti si tudi zdaj, a ne, v nizkem štartu uh-huh. z novim projektom oziroma s prvim svojim avtorskim yes, projektom. Jaz že cel življenje se mi zdi, da čakam na ta prvi solo. Aha. Vem, da sem performer že odvedno in da enominuten izhod, ne moram vsega pokazati v tem izhodu, ne. In mene zanima gledališče, mene zanima ta film v gledališču, ne, ta cel ta paket tega black boxa, zanima me iskrenost, predvsem to me zanima, iskrenost
na odru. Za začetek sem si izbrala nekaj, kar me pač v tem trenutku najbolj zaznamuje in sem že postavila te zametke že s to miniaturo, 10-minutno, katero sem pripravila lani, oziroma nastopala z njo lani. In bom štartala iz tega ven, se pravi neki tema, motivi prednikov, smrti, ženske. To bom zaenkrat raziskovala, želim se pa tudi s tem prvencem v bistvu razvijati tudi gibalno. To so teme, v katerih nekako nočemo preveč razmišljati, so pa bistvene, ki ne zaznamujejo. Moje teme je tudi smrt, mene pa samo to zanima. Mislim, to sem se odločil, pa nekako so vse te moje ideje, ki jih razvijam že ful cajta, padle v to not. Mislim, ne samo kot smrt, ampak ne vem, načini smrti, pa recimo stopnje smrti, klinična smrt, mentalna smrt. Ne, pa ta globina tega. Jaz mislim, da sva oba dva si v tem zelo podobna. In nekje na vrhu te scene. Ne, meni. Betla še vedno potem. Vedno bolj bom betla. Vedno bolj bo šakam. Šakam, da to mine. Ja. Čas za pripravo. Čas za pripravo. Potem pa samo tujina. Slovenija me sploh ne zanima več, glede dvoboja. Mislim, mene nasploh zelo. Tukaj imate samo bazo, da odletite. Ja, kar je super za ustvarjanje, sploh zdaj v tem času. Mislim, jaz se ne moram pritožiti. Meni je v bistvu odlično. In ta karantena čisto stresa, zato ker imaš čas za svoj proces, plus da nimaš občutka, da nekaj zamujaš. Ker je življenje v polnem pogonu, pa če ti nisi vklopljen v to, imaš velikrat nek... Da te prehitevajo, ne? Ja, mislim, tak občutek imaš lahko, nek pritisk se ustvarja. Ne. Zdaj pa tega ni, ne? Tako da pa čas za samo refleksijo, pa za pripravo in ko se to odpre, da prijemo na vrh svoje vizije. To je to. Da, bo pa čas za družino, tako klasično vprašanje v paradi pliza. Ja, vidva sta družina, pa ima ljubitelja psov in mačka, ne, živali, skrbita za njih, ne, ja. Dva mačka, enega psa, pa se še enega dobiva. Rešuje to odkot ali je to, ali pso odkot? Prvi je posvojen. Rešenček v bistvu je, druga psička bo pa v bistvu delovna linija, ker naj jo zanima tudi, kakšen certifikat oziroma izobraževanje in je potrebno imeti nekega pasemskega. Tudi tekmovanje pa to, poslušnost. In pomoč, ne. To so zdaj kar odpeljali, to je tako, Tudi najbrž tudi niste načrtovala, ne? Ne, je zelo spontano je to. Pes spodbudil ta prvi pes, ker je v bistvu, ti ko posvojiš psa, dobiš neko, ne veš, v kaj se spuščaš, določene travme, težave, ki jih je treba potem reševati. In v bistvu s to raziskavo sva naj jo tudi v to potegnilo, ampak ko primerjam plesni svet in pasji svet, zelo podobno. Lahko najdete usporednice, ne? V čem smo podobni ljudje? V dramah. V dramah, smo drama queeni, ali kaj? Ne, skupnosti se dost na isto deluje, neko to komercialno zadeva, neko to... Ja, načini učenja, metode. Veliko stvari najdeš iz... Kašpar, zakaj si potale file of fact prinesel? To imam, ne vem, vsi jih imam 75 pomagaj. Pa so vsi polni, pa zabeleženi noter. Vsemi, ampak to tako, kar že prejšnja gostja rekla, se mi zdi, da je to nekaj najbolj... Nek priročnik, no, jaz tudi tukaj skozi zapisujem te ideje, jaz tudi zelo rad sem velik raziskovalec, to je eden boljših delov procesa zame, da jaz tudi, če sedim nek tamle, pa sam študiram 7 ur, pa razmišljam o idejah, gremo nek ta trip, trans, kakorkol, to mi ful dogaja, zato ker pa lahko vidim neke stvari. In tukaj si zapisujem ideje, strukture različnih projektov, ne samo plesnih projektov, tako svoje stvari, ki imam. Teja, zakaj si nam pa ti ogrlico prinesla, oziroma verjetno ni čisto običajna ogrlica, ne? To je kristal, v bistvu labradorit, ne? Netipičen, ponavadi so modro-zeleni, ta je pa rjavo-zlat. Ta kristalček me je spremljal na mojem tekmovanju in se mi zdi, da me je zelo lepo podprl. To je šamanski kristal, zelo podpira kreativo in kreativni proces. Lep spomin mi je na tisto tekmovanje, mi je bilo zelo všeč v Srbiji. Pomembno.
Eni trenirate in plešete, eni pa samo govorimo o plesu. Hvala, ker sta bila gosta oddaje Parada plesa. Tudi to je potrebno, ali? Tako, tudi to je potrebno. Hvala, ker govorite o plesu. To sta bila Taja in Gašper, še prej Lara in Kristina in to je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, pravzaprav mogoče že čez teden dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živ. Do prihodnjič.